Jaz sem Andrej Bavčar, zamejski Slovenec, zaposlen v Luki v Trstu. Jaz sem vse to, kar se tukaj dogaja zdaj, že doživel pred dvemi meseci in znam, kako je to naporno za živce, za truplo, za družine, ki ne vidiš ljudi, ki ne vidiš svojih sinov, ki ne vidiš svojih otrok, ampak moraš tukaj močno zdržati, ker se boriš za pravice, se boriš praktično za kruh. In pravkar teh šest dni, ki smo mi imeli našo borbo v Trstu, smo dobili moralno podporo in solidarnost delavcev Luke Koper. Zato se jaz čujem z roko na srcu, dolžen to vrniti kolegom iz Kopra. Dobro, prošnje, ki smo imeli mi, so več ali manj iste, kot so bile tukaj. Nič novega, kot samo to, da oni, ki so za to plačani, naredijo tako, da so zakoni in uredbe, ki so že zapisane in ki nismo mi napisali, da pridu ti zakoni in upoštevani. To se pravi, da so kolektivne pogodbe za luške delavce, to jih imate tukaj v Sloveniji, imamo isto v Italiji, da so upoštevane. Torej, vsi, ki delajo v Luki, spadajo pod isto državno pogodbo in zato morajo biti isto plačeni. Minimalna plača za luškega delavca mora biti garantirana, dobil bo več, kdo ima več specializacij, kdo dela več ur in to. Minimalna pa mora biti zagotovljena vsem, ker mora biti socialni standard zagotovljen. To smo mi dobili po šestih dneh stavke in upam, da bodo tudi naši kolegi iz Kopra dobili isto. Mislim, da so na dobri cesti. Kar se tiče naša uprava je po šestem dnevu pozitivno odgovorila na naše zahteve in torej to se počasi ureja. Danes jutraj sem videl, da je gospod Veselko, mislim, da je to predsednik uprave tukaj ljudske uprave v Kopru, da je isto, sem ga osebno videl, da je isto prišel na pogovor z delavci tukaj in mislim, da je to, da je s tem dokazal, da je tudi on odgovorna oseba in da si je privzel torej, na srce, da bo na kakšen način mediral in rešil to situacijo, do katere je prišlo. In zato samo to lahko rečem, naj še malo ustrajajo naši kolegi in voščim dobro delo gospodu Veselku, ki je dokazal, torej, da je odgovorna oseba in da bo skušal rešiti te zadeve. Zdaj mogoče še eno vprašanje. V Trstu je torej situacija podobna. Tukaj v Luki Koper je dve tretjini delavcev dela pri podizvajalcih. In to je trenutno zelo pereč problem, zdaj, ker to so ljudje, ki delajo v nemogočih razmerah, očitno je tu zdaj tudi neka korupcija in to tudi potem vpliva na varnost v sami Luki Koper. Ja, situacija pri nas je bila recimo manj slabša kot tukaj, ma je bila zelo podobna. Jaz govorim kot delavec in zato govorim za moje kolege. Glede korupcije in to mene ne zanima, kaj se godi. In isto se ne zanima naših kolegov, kakšno majico bojo oni imeli. Na ena majici piše Luka Koper, na ena majici piše ime od privatne firme, na ena majici piše katerakoli stvar. Ni to važno, za katero firmo bodo naši kolegi delali. Važno je, da so oni redno plačani, pošteno plačani, kot je zakonodaja. Ni važno, za katero firmo bojo oni delali. Kar se tiče korupcije in vsega tega, kar je bilo nas delavce, ni brigalo v Trstu in ne briga niti delavce naše kolege iz Kopra. Nas zanima samo to, da mi smo pravilno plačani po zakonu, kot pošteno delamo, tako moramo biti tudi pošteno plačati, zahraniti naše otroke in zajmeti torej, en socialni nivoj, da lahko zagotovimo našim otrokom nekaj za prihodnost. Kaj bi odgovoril na argumente proti stavki v Kopru, v Luki, češ da s tem pridobiva pristanišče v Trstu in da Luka Koper izgublja? In kakšna je ta solidarnost med delavci v Luka, v Jadranu? Torej, kar se tiče solidarnosti med delavci Luke Koper in med delavci Luke iz Trsta, to je totalna.
I imeli smo iste probleme, mi zdaj jih počasi rešujemo v Trstu in upam in sem pripričan, da jih bojo rešili tudi v Kopru. Torej, med delavci Luke Koper in Luke Trsto ni nobenega problema, absolutno, enkrat za vedno povem, to so pravljice. Mi smo kolegi. Smo kolegi Luke Koper in kolegi Luke Trst, mi smo kolegi. Kar se pa tiče te grozitve, da se bodo tovori umaknili iz enega na drugo stran, to pravljico smo čuli mi za 6 dni, ki so vsem nam grozili, da se bodo tovori umaknili v bližnjo Luko Koper. Isto pravljico pravijo tukaj v Kopru, da se bodo tovori umaknili v Luko Trst. To apsolutno ni resnica. Resnica je to, Luka Koper in Luka Trst so popolnoma komplementarne in če bi se planeri in ti, ki planirajo naše delo, povezali, kot smo se povedali mi, kolegi delavci, Luka Koper in Luka Trst bi bile biser visokega Jadrana. To je strateška pozicija za cel sever Evrope, predvsem Avstrijo. To bi lahko bil biser, da bi imeli internacionalni ugled. To pa je stvar, ki ne moramo mi rešiti. Mi smo dobri delavci, pridni delavci, radi delamo in smo kolegi, mi in Koper. Naj se tisti, ki planira na visoko, mislim, naši šefi, naši organizeri, naj se oni povežejo, kot smo se povezali mi in tukaj bomo imeli dela za 30 let tudi za naše otroke. In še nekaj povem, da ni bilo toliko kontajnerjev, kot je zdaj v tem času, v teh zadnjih časih, zadnjih mesecih, ni bilo toliko kontajnerjev leta in leta in leta. To je moment, ki ga morajo zdaj obvezno ga morajo, torej ti, ki to organizirajo, mislim šef in mislim uprave, ga morajo izkoristiti, ker ne bomo imeli, jaz mislim, da ne bomo nikoli več imeli toliko tovoro, koliko je zdaj. Zdaj je treba optimizirati delo, se povezati in Luka Koper in Luka Trst so popolnoma komplementarne, ponavljam, mi moramo postati apsolutno delavci in uprave biser visokega Jadrana. Zdaj 6 dni spremljaš to stavko, si optimističen glede izhoda, misliš, da bodo recimo tudi v Luki v upravi, da bodo prišli do spoznanja, da je treba stvar presekati in rešiti. Prej si omenil, da je danes prišel predsednik uprave. Ja, si optimističen glede razvoja dogodkov, ali misliš, da se lahko zgodi kaj nepredvidljivega in česar v bistvu ne bom delal več noče? Skratka, zaustritve in tako naprej. Ma, po mojem je predsednik Luke se pokazal zelo odgovorna oseba, danes jutri. Rekel je, da bi on mediral za solucijo, torej jaz mislim, da ne bo nobenega problema, se morajo samo še vsi skupaj usesti, mislim delavci in uprava in gazde, ko jih tukaj imenujete in mislim, da še dan in da to uredijo, da stavijo belo na črno, črno na belo, prostite in mislim, da ne bo nobenega problema, da bo prišlo to do rešitve, da se bojo dali roko in bodo vsi delali v redu, ker dela ne manjka, ne tukaj, ne v Trstu, ne bo nobenega problema. Jaz mislim, da bo rešitev in da bo zelo pozitivna rešitev, ki bo tudi trajala precej časa.